Lahko rečem, da sem zelo vesel, da se je ta pobuda strani Mercatorja pojavila, da se domači pridelki slovenskih pridelovalcev zelenjave pojavljajo na enem mestu, kjer bodo ljudje 100% prepričani, da je to zares domač pridelek, pridelan v Sloveniji in da je pot od pridelovalca do potrošnika zares kratka in s tem zagotovljena maksimalna kakovost pridelkov, ki jih zaužijajo. Se pravi, naša lastna proizvodnja na naši kmetiji je že več let na policah v Mercatorju. Vsako sodelovanje se začne nekje z manjšimi količinami in potem počasi raste. Naša ideja je bila vedno, se pravi, ponuditi pridelovalcem proizvode višje kakovosti, se pravi, mogoče tudi na nek način nišne proizvode in mislim, da se ta proizvodnja oziroma ta ponudba in povpraševanje skozi bolj dopolnjujeta, tako da naše sodelovanje z leta v leto narašča.